kateri ste pravzaprav za svojo besedo ponovili to, da ste bili takrat bojevniki na prvičarni skupaj za slovenski narod. Hvala lepo vsem skupaj. Moram spoštovane rojake in rojake, spoštovani Slovenci. Imam izredno srečo in tudi ponosim se, da lahko danes kot predstavnik vlade Republike Slovenije spregovorim in tudi kot pristojen minister spregovorim vam, Slovenkam in Slovencem, v Kljubljenu in to ob 25. letnici naše svobode, naše neodvisnosti Republike Slovenije. Hvala lepa. Izjemno sem vesel, da lahko tudi v okviru tega svojega potovanja v Ameriki pozdravim vse tiste, ki ste in za kateri ste pravzaprav tukaj, to so Slovenci in Slovenke. In predvsem tiste, ki ste za svojo aktivnostjo, za svojim glasom prispevali največ za neodvisnost Republike Slovenije. Dovolite mi, da se ob tej priložnosti takoj na začetku zahvalim in nagovorim izredna hvala predvsem Slovenske skupnosti v Združenih državah Amerike, ki je za svojo glasno in odločno podporo odločno pripomogla, da so tako v Združenih državah Amerike kot celotna mednarodna skupnost v razmeru vam zelo kratkem času priznali našo državo. Hvala vam tudi za vašo neomajno zastop s Sloveniji in pa Slovenci za neštite ure prostovoljnega dela v društvi in drugih ustanovah, za prepevanje slovenske pesmi, kuhanje slovenske hrane in poučevanje slovenskega jezika. Naša Slovenija ima za sabo 25 vendar zanimivih let. Po osamosvojitvi in kratkotrajni, a tvegani vojni, pa po začetku prizadevanji za mednarodno priznanje in ureditev v mednarodni skupnosti smo ob nemajhnih naporih uspeli doseči izjemno velike cilje od vstopa v Evropsko unijo in NATO ter številne druge mednarodne povezave, pa ne nazadnje do dviga življenjske ravni naših prebivalcev. Prav slednje je bilo najbolj ogroženo tudi v ekonomski krizi, ki je močno prizadela tudi našo državo in zamajala ekonomsko in socialno stabilnost. A ravno v kriznih časih, tako kot že rekel kratko v zgodovini, so naši ljudje pokazali, da znajo biti trdoživi, iznajdljivi in pogumni. Z veseljem ugotavljamo, da se krivulja spet obrača navzgor, gospodarska rast se povečuje. Kljub še vedno prisotnim težavam gospodarstva, migrantskih kriz in drugih problemov se širi to optimizem in samozavest. Imamo rešitve. S takšnim občutkom sem prišel v Ameriko, kjer sem pričal predvsem pozitivnim vtisom. Veseli me, da vidim dobro voljo, prizadevnost, medsebojno razumevanje in sodelovanje. Ob tem bi vas želel spodbuditi, da se še naprej prizadevate, da bi bilo aktivnih mladih čim več, da bi tudi sami sooblikovali življenje in skupnosti, tudi če morda na drugačen način. To je odločilnega pomena za prihodnost vsake skupnosti, pa tudi za naše prizadevanje, da bi zgradili mrežo slovenskih podjetnikov, znanstvenikov, mladih, ki bi tvorno sodelovali z domovino svojih prednikov. Od tega je veliko meri odvisna tudi prihodnost odnosov med Združenimi državami Amerike in Slovenijo. Prav v Trebnjem živi največja slovenska skupnost na svetu, da se je lahko razvijela in imela možnost prispevati k razvoju nove domovine, pa gre za sluga tudi ameriški politiki in oblasti, v kateri so pogosto sodelovali prav konkretni Slovenci. Zato se v tej priložnosti zahvaljujem županu Jacksonu za njegovo odprtost in poslušno sodelovanje s tako majhno državo v Sloveniji. Vesel in hvaležen pa sem, da ste Slovenijo in Ljubljano celo obiskali